Sveže tiskan Svet 24 prinaša. Grozljivo. Učitelj koprske glasbene šole naj bi spolno nadlegoval mladoletne deklice, ravnatelj mu je že uročil odpoved. Potem, ko je Alenka Bratušek izgubila mesto v vladi in se ji izmika komisarski stolček, jo zdaj zapuščajo še vidni člani stranke. Priljubljena slovenska pevka bo drugič postala mamica. Svet 24. Od ponedeljka do sobote. Od 1. septembra kar 8 strani več za isto ceno. Svet 24. Za naročnike. Samo 70 centov. www.svet24.si